Pornoigralci so po defaultu že malo plačani. Vsi pač mešajo, da OnlyFans naj bi bil pornografska stran. Ne? To ne drži. Jaz, glede na mojo starost, bi težko prišel samo v igralske vode. Pred igra boš mogel narediti to, pozo, pol čez 15 minut boš mogel spremeniti spet pozo, čez, bomo rekli, pol ure bo tema moglo priti, ne? Ker so od zgoraj bile sobe, ki niso bile pospravljene 7 let od tistega njihovega prvega snemanja. Vsi, ki se odločijo tukaj, se ne odločijo samo iz ekonomskih razlogov, torej zaradi denarja, ampak tako kot sem to že prej omenil, zaradi tega, ker je erotika del našega življenja. In to imamo radi, ker tu noter se ful pazimo. Ne? Večinoma časa je brez kondoma, oziroma skoraj je vedno brez kondoma. Prvi test mi je pokazal, da sem bil pozitiven na klamidijo, ampak to pol kasneje, da je to kot prehlad kurca. Ne? Budimpešta je evropska prestolnica pornografije. Ne? Živja, midve sva Lucija in Sara in ti gledaš, a lahko to ostane med nama. Danes pa je z nama Mr. Riddle. Ja, dober dan, želim punci. Najlepša vam hvala za povabilo. Hvala, ker si se pripeljal iz Maribora do sem. To pa res ni problem. Ti si edini pornoigralec v Sloveniji. In Prvi producent. in edini. In producent. Tako. Jaz bom kar prebrala, da ne bom kaj spustila. V glavnem, Mr. Riddle, pornoigralec in producent, je prvi in edini moški ustvarjalec pornografskih vsebin v Sloveniji. Ne samo, da v filmih nastopa, napiše tudi scenarij, najde modele za te filme, poleg tega pa sam tudi montira videe in jih promovira ter prodaja na svojih straneh. Če ste bili leta 2023 na Celjskem sejmu, ste ga sigurno tudi videli tam, ker je bil eden izmed nastopajočih. Več o tem, kaj počne, kako je začel in kako je biti pornoigralec v Sloveniji, pa izveste v nadaljevanju. Še disclaimer, če te vsebine o spolnosti ne zanimajo ali pa si premledzenih, ne gledaj tega podcasta ali pa poslušati. Ej, Lucija, a lahko to ostane med nama? Ja, Sara, itak da. Preden začnemo, imamo zate eno zelo lahko vprašanje, da razbijemo led, in to je icebreaker question. Icebreaker question, Tako. ok. Dobro. Ali bomo imeli dve, Sara, ali eno vprašanje? Ja, tvojega bomo imeli. Lahko kar od obeh dveh. Sara je tako napisala vprašanje, da sem jaz Da ga danes noben od zjutraj- nas ni razumel. Ja, mogoče ga bom jaz razumel. Mogoče. Mogoče. Probaj. No, Testiraj. daj, prosim, vprašaj. Ali bi bil rajš najmanj plačan pornoigralec na svetu, ali pa največ plačan ustavi eno res naporno delo. Tako, da kopleš rudo v rudniku cele dni, pa si ful plačan, ali pa si Ja. pornoigralec, pa si ful malo plačan. Ja, pornoigralci so po defaultu že malo plačani, ampak še vedno bi bil to, kar sem, torej igralec, če bi bil samo igralec, če bi to takrat zbral. Okay. Drugače pa prije to tuj v poštaj, ker to težka dela mi niso tuje, ker sem to tuj delal. Ne? Tako da obe dve Kaj, v varianti, Rudniku če si lahko. delal? Ne, v Rudniku nisem delal. V Rudniku nisem delal, sem pa delal montaže po Nemčiji. To pa ja. Ja, to pa je tudi kar naporno. Mislim, naporno. Zdaj pač odvisno, kako to vzameš, ampak glede na to, kaj smo se stavljali, je bilo kar naporno. Ja? Se pravi, ni biti pornoigralec dobro plačano. Kot samo igralec definitivno ne. Ne na začetku, pa tudi čez, bomo rekli, čez 3 leta se ti dvigne recimo tu v evropskem prostoru, če že za kakih 200 evrov mogoče, tako da ti si v štartu si po sceni plačan od 80 do 150, če si samo igralec, ne? Torej model. Tako da sicer tu se za mlade splača, ja? Tu še lahko malo kaj dodatnega, pa se pol bolj izpilijo v tem delu, bom rekel. Ne? Drugače pa je moški igralec zelo malo plačan. Evropsko je tu nekje maksimalno do 400-450. To govorimo na en film, na eno sceno. Na eno sceno, ja. V Združenih državah Amerike pa je fiksno $500 in to je to. A ne glede na to, koliko si dober. Ne glede na to, koliko si dober, razen če si Johnny Sins, seveda, ki ga tudi dobro poznam. On je že več kot 10 let v tej industriji in on je lahko pač si tudi postal višji rating, ne? Torej bomo rekli, da je že blizu ženskega modela, ne? Kar se tiče plačila, torej okoli $800, plus tega, kar še ima on sponzore,
zdaj ful promovira ta one win, eno stran nisem še niti raziskal sicer, ampak ja. Okay. Se pravi, to je čist neka druga realnost, kot na OnlyFans, ki grejo punce, pa lahko takoj zaslužijo kakor $500,000 in se tudi odločajo v bistvu za OnlyFans, zaradi tega, ker je kao dobro plačan, ne? Ja. Podcast podpira Skin. Si za varnost in udobje, ampak sovražaš kondome. Pol imaš dve izbiri. Riskiraš brez ali pa uporabljaš Skin. In midve ziher izbereva Skin. Niso narejeni iz lateksa, ampak iz poliizoprena. To je material, ki je tanjši, bolj udoben, pa nima onega smrdečega vonja po lateksu. Top je za vse tiste, ki imate alergijo na lateks, ali pa samo za tiste, ki bi radi seksali bolj udobno. Pa zaradi tega, ker so tanjši, se tudi toplota lažje prevaja čez in je bolj realističen občutek. Tako da, ko greš enkrat na Skin, ne greš nikoli več nazaj na navadne kondome. Dobiš jih po vseh večjih trgovinah v Sloveniji ali pa na pitva.si. Zakaj pa si se ti bolj odločil, da boš porno igralec? Ja, najbolj ironično je, da sem to slišal, ne, za OnlyFans, da takrat v covidnih časih, torej bili smo še v lockdownu, da je bilo to zelo dobro plačana platforma za praktično nič dela. Ne. Ampak takrat sem jaz se odločil in sem pustil službo, svojo redno službo v Avstriji in sem šel v industrijo, torej po samostojni poti, ker sem mislil, da bo to zelo lahko. Ne, zdaj, preden prijem do OnlyFansa je bilo tako, da sem se 1 leto mantral, pisal tudi igralkam neposredno preko maila, bil zavrnjen non-stop, zaradi tega, ker pač moramo vedeti, da to sem se tudi pol kasneje naučil, da te punce so ekskluziva. Ne grejo za vsakim, ampak samo za tistim, kar smo noter v industriji. Ne? Ali smo to igralci, ali pa igralci in producenti. Ne? Zdaj pa je to tako, da tukaj je igral glih ključno vlogo Žiga Sedevčič, ko sta ga že tukaj imeli. In on je bil v bistvu tisti povod v to, da mi je zrihtal mojo prvo igralko, torej s katero sem tudi snemal in katera mi je bila tudi takrat mentorca. Namreč njega ni bilo takrat zraven, ampak tista, Niki Torn je to bila, ko sem jo prvič najel za svoje prvo snemanje, vse mi je pokazala. Od poz do platform, ki naj začnem objavljati, ona mi je tudi dosti povedala o tej platformi OnlyFans, pa tudi druge platforme mi je predstavila, ki naj jaz v bistvu začnem, da ne grem v amatersko ligo. Ne? Ker tako kot vsi pač mešajo, da OnlyFans naj bi bil pornografska stran. Ne? To ne drži. Je eksplicitna stran, to je res, ampak oni še malo zraven tudi za videe, za fitness, kuhanje, pa tudi splošne videe, ne pa samo po tem, kaj so najbolj znani, torej erotika. Ne. Zato sem se jaz obrnil na tiste druge profesionalne strani, kjer pač se sama erotika tudi gor objavlja. Ne. Tudi tako stran imam zdaj preko model centra, to je mrriddle.com. Sicer nisem začel takrat prvo z njo, ampak je bil meni vic, ki še ga zdaj furam. Ne, naprej. OnlyFans prije tudi kasneje, ampak to čez čas. Ne. Zdaj pač tu punce preko si omenila, ne, da naj bi zdaj ful tu služile. Ja, ko so bili časi covida, absolutno so služili, zdaj smo bili vsi doma noter, ne, zaprti. Zdaj pa je pač tak, zdaj se pa poslužijo od teh drugih manevrov, bom rekel, da pride do nekega zaslužka, ampak ni to enostavno. Tudi moram malo dobro premisliti, če se to spravijo. Zaradi tega, ker bom tako rekel, v industriji za odrasle skoraj vsi modeli imajo OnlyFans odprt, ampak samo zaradi svojih fanov, da se lahko fani z njimi tam od zgoraj pogovarjajo. Ne. Ampak to bom jaz rekel, da naprimer neka zvezda v industriji za odrasle, ne? To je nadgradnja njih, ne? Bomo rekli, da grejo v to smer, ko sem jaz začel. Torej, igralec in producent. Tako zdaj v bistvu cela industrija potuje nekako v to smer. Vedno več nas je in bomo rekli, nismo več, oziroma one vsaj niso več toliko odvisne od producentov, ki jih najemajo. Ne? Tako da načeloma je to. Ok, pa te je že prej v življenju si bil tako seksualno zaprt, te je to zanimalo, ali si bil ti čist navaden človek, delal navadno službo, pa si pa videl, da se da veliko zaslužiti na OnlyFansu in si spustil službo in si šel snemati porniče. Samo to sem zdaj spet pri OnlyFansu, ne? Ja, no, na začetku, ko si pustil službo, ne? Ja, tako. Če si pač, ko si rekel, da si
mislil, da bo pač enostavno in si kršil to. Ne, v bistvu sem se že po eni strani pripravil, ker jaz sem se mislil profesionalnost v to spustiti. Ne samo, da kot sem že prej rekel, OnlyFans ni glih, bom rekel, ne moreš biti profesionalec, če s tem začneš. Se ti nimaš pojma, v bistvu, kako to noter vse poteka. Ne? Mislim, kaj je to težkega, da vzameš telefon, se slikaš pa objaviš. Ne? To ni glih težko, ne? Zaradi tega, ker bom tako rekel, večinoma teh naših, za Slovenijo govorim, ne punc, ki so na OnlyFansu, one mislijo, da je to zelo easy, money, pač na nek način samo slike bom gor metale in je to. Ne, zaradi tega, ker jih druge OnlyFanserke, ko so s tem začele, prehitevajo po levi. To pomeni tujina dosti več da na svoj content, kaj bodo objavljali gor, dosti več engagementa imajo, ne? In tam so tudi višji zaslužki. Zdaj, še posebej, če si ti ena igralka v industriji za odrasle, te to zasluže krat 2. Ne? Viš kaj, jaz bi se vrnila še zdaj na začetek. To se pravi... Samo malo, tu lahko so nekaj? Ja? Prej si vprašala, ne? Če sem bil zaprt, spolnost, mislim, kar se tiče moje spolnosti, pa ne, jaz v bistvu sem ekshibicionist. Erotika je del mojega življenja, tako da je to v bistvu glih tisti pravi poklic, zaradi katerega sem se odločil. Ne? V bistvu sem tudi nekaj časa rabil, da sem prišel noter, pa da sem vzel v bistvu ta pogum, da sem rekel, tak, zdaj pa jaz grem na svojo samostojno pot. Ne? Zaradi tega, ker ni enostavno, ne? Namreč moraš imeti tudi neki budžet, neko znanje in to mi je takrat, spet se vrnem na svoje prvo snemanje, Niki Torn vse dala. Ne? Mislim, vse povedala, kak pa kaj in tako dalje. Ti, kaj so ti pa rekli bližnji, domači, ko si pa šel, pa si rekel, da boš tega porniče snemal? Se mi je kar zdelo, da se tega vprašanja ne bom mogel izogniti. Ampak bom na kratko povedal, v bistvu moja starša sta zelo odprta. Ne? Mi že, ko smo bili mali, torej otroci, mi smo že hodili dosti po nudl plažah, ko smo šli na more in tako dalje. Tako da v bistvu bom rekel, ko je mati izvedla, glih ni bila najbolj presenečena, ampak je v bistvu kasneje pol zbrala pogum pa rekla vredi je. Ne? Oče po drugi strani pa je rekel, čuda zrihta mi autogram od one. Ne? V takem smislu. Pač, kaj se tiče drugi sorodniki, so tudi dobro sprejeli, tako da glede tega jaz res nimam problema. Ne? Kaj pa partnerka? Imamo kakšno partnerko v igri? Partnerke nimam. Okay. Zaradi tega, ker mi trenutno glede na obseg dela tudi paše, da je nimam. Je pa tudi res, da glede na to, ki smo torej v Sloveniji, ki pač nažalost smo kar konzervativni narod, ne bolj zaprti glede tega in je že za, bom rekel, za žensko varanje to, da naprimer njen tip gre gledati glih te OnlyFanserke gor. Ne? Že tu je za njih varanje, kaj šele to, ker jaz delam. Ne? Naprimer v tujini, ja, dosti igralk pa igralcev so tudi poročeni, ima otroke, ima partnere, ampak tam na to gledajo kot posel, tako kot bi dejansko mogli to gledati, ne pa kot varanje. Ne, tako da tu partnerko bom rekel, da bom težko najdu v Sloveniji, ampak nikam se mi ne mudi, tako da ni sploh panike. A si želiš imeti družino, otroke? Ali... To še malo prehitro, to ne vem. Koliko si star? Jaz sem star 39. Nijam za neke želje še potem, še posebej to, ker sem zdaj v sponu in enostavno nijam časa za to razmišljati. Ne? Tako da zaenkrat je tako, kot je super. Koliko let se zdaj s tem ukvarjaš? Kdaj si pustil službo in šel v to? To je zdaj 4. leto, kar sem jaz notri. Službo sem pa pustil pred 5 leti, to je bilo glih sredi covida. In sem rabo v bistvu jaz eno leto, ali pa slabo leto, da sem prišel noter končno do te svoje prve igralke. Ne. Pa kaj si imel toliko našparan, da si lahko eno leto samo maile pisal in bil zavrnjen, ali kako je to potekalo? Ne, v bistvu to je potekalo tako, jaz sem že imel prej nekaj denarja na strani. Ne. Pol za vsak slučaj sem si tudi vzel še dodatno posojilo, bom rekel, da sem si lahko nabavil kamere, stojala, pa vso tehnično opremo, kaj sem rabo. Pol je prišel seveda lik na vrsto, tu sem si jaz mogel takrat ustvariti tisti lik, pa ime, umetniško ime, ki še ga danes nosim. In ga bom kako je prišlo do tega imena, še to nam povej? Mr. Idol? Ja. V bistvu to je bilo težko. Prvo sem jaz mogel pogledati v bistvu
če so imena, ki sem si jih jaz želel dati kot umetniško ime, zasedena. Ne? In to pač moraš iti malo tudi po družbenih omrežjih, gledati, kaj ima kdo, ki kaj. Ampak jaz sem vedno nekje tako plaval, glede na to, da sem jaz mislil biti že v začetku neki taki misteriozni lik. Sem pol en večer gledal ta film Batman Forever, kjer se noter Jim Carrey pojavi v vlogi Mr. Riddlera, ne? Sem rekel, čekaj malo, to pa je misteriozno, to je pa bilo zelo zanimivo ime, ne? In tako sem jaz prišel pol na to idejo Mr. Riddle, da bom, ne? Seveda šel preveriti, nobenega imena nisem zasledil v tej industriji, sem rekel, super, Mr. Riddle naj bo. Pol pa je seveda prišlo ustvariti lik, torej vizualna podoba, in ker na začetku nisem hotel vsega pokazati, je prišla maska v poštev. Za tiste, ki ne veste, razloži, kakšna je bila ta maska. Ta maska je v bistvu bila taka črna maska, s tem, da sem si še dal tu barvo za kožo, da sem še imel oči črne, klobuk je bil cilinder, imel sem belo srajco, še vedno sicer črni sako, ampak metuljček je pa bil plave barve, taki pikčasti je bil, ne? Zanimivi. In tu sem rekel, bom jaz šel v prvo svojo produkcijo, torej začetno produkcijo Pleasure Stories. To, ko se jaz pojavljam kot lik v njihovih fantazijah, pa jih tam tudi zadovoljim notri. Ne? Bom rekel, bolj ali manj v sanjah. In tako je tista produkcija šla v ono smer. Ampak noter prid, to pa je spet druga zgodba. Ne? To... Te lahko sem še nekaj glede maske vprašam. Seveda. Kako to, da si se potem odločil, da boš pač, ti si na sejmu prvič dal masko dol, ne? Ni bilo to takrat prvič. Ne? To je bilo tako reklamirano, kakor da zdaj boš ti prvič razkril svojo identiteto, to so vsi tako govorili. To je bilo takrat reklamirano, ampak jaz sem že razkril svojo identiteto na Švedskem, ko sem bil na tem tekmovanju. Tam se je že razkrila identiteta, v bistvu je že bilo to na televiziji pred tekmovanjem, ampak ta oddaja glih šla takrat na dan tekmovanja, ne? Torej 8.6.2023. Na celu še bila samo čisto nova podoba, kam šel zdaj za drugo produkcijo. Torej, tako kot zdaj gledam, to je spet nova produkcija. Ker Pleasure Stories se bo zdaj samo delalo občasno, nadaljuje se pa ta nova. Pa ta maska je bila samo zaradi tega, da se ti je da je bilo to misteriozno? To je prvo, ja. Ja. Drugo? Pa če ti lahko nekaj popravic povem. Seveda. Prosim, ampak brez zamere. Ne, brez krivoj. Pač meni je bila ta maska tako grda. Je vlade? Jaz sem tako, zakaj bi imel to, pač tako je drugih mask, ki bi bila lahko lepše, tako je bila, pa smo pa še tisto krog oči, pa so tiste oči tako prav scary je bilo. Pač to je bilo, ni bilo erotično, no, mogoče koga vzburja strah, ampak me je bilo tako... Ja, ok, zdaj sem jaz imel več izbir, ne? Ali imam tisto poceni plastično masko, ko tam nič ne mogo videti, pa niti oralno zadovoljevati modela, ne? Ker usta so zaprta. Mokro, verjetno. To je bilo kakor nek neopren. Ne, to je bila v bistvu tekstilna maska, na roko zašita. Si jo sam zašil? Ne, same nisem zašil, jaz sem pa v bistvu eno kolegico, ki pa zna šivati, in mi jo ona zašila, ne? Pa zarobla, pa vse. Ampak bistvo tega lika je bilo to, da zgledam scary, da ni preveč erotično. Ne? Ker po eni strani ti, ko greš prvič noter v to industrijo, ti si nič. Ti si tisti mali plankton doli v akvariju od drugih rib. Ne? In da se tvoj kontent že v začetku opazi, moraš biti nekaj čisto drugega. Izstopati moraš. Ne? In to sem takrat v bistvu mislil, ko sem ga ustvarjal, torej lik, ampak sem zadev, ne, to bistvo, ker že takoj tisti prvi mesec, kaj sem dal na stran svojih 6 videov, že takrat se je začel promet lepo obračati, da sem lahko jaz imel pol seveda ta denar za naslednje produkcije oziroma scene. Ne. Zato je bil bistvo tega lika je bilo glih to, da jaz malo ven izstopam od drugih. Ker če ti nimaš neke kreativnosti tukaj in greš v štartu notri, ti boš neznan. Folk bo rekel, glej, še vedno je neka oseba tam, ki se pač gre snemanja neka. Ne. Nisi jim zanimiv, ne. Moraš iti v eno drugo smer tokrat. Se pravi, če prav razumem, ti igraš noter in produciraš, pa tu enega in izga. Se pravi, ti najprej kamero postaviš, pol pa greš še seksati v istem filmu. Si ti producent in igralec?
Gremo mi po vrsti tukaj. Kako je izgledalo tvoje prvo snemanje? Si tu vse, ne vem, kako je šlo to? Zdaj, pred prvim testom, ker prvi test mi je pokazal, da sem bil pozitiven na klamidijo, ampak to pol kasneje. Pol, ko sem šel ponovno tokrat prvič snemati, ja, je bilo to zelo zanimivo, zaradi tega, ker jaz nisem imel pojma, kaj jaz to moram narediti. Tako kot sem rekel, nisem imel mentora tam, ne, dokler ni prišel moj, seveda, prvi model za tisto snemanje, torej Niki Torn, ki je bila izredno prijazna, pomagala mi je v štartu in je rekla, glej, ta stativ bo tukaj, da snema tu od zgore. Ta stativ bo pa tukaj s to kamero, da bo od blizu. Midva se ima tako postavila, midva ima s tem začela, pol bomo menjala poze, pol bomo menjala tisto in me je zelo lepo vodila, tako da prvi film je izpadel, oziroma video je izpadel perfektno, odlično. Pol dalje sicer sem najemal tudi že druge, ki mi je dala kontakte, ampak sem delal po tem stilu, s tem, da sem še dodal nekaj svojega notrine. Tudi. Ampak prvo snemanje v Pravim punci, jaz sem bil bolj moker kot cucek po dežju. Res. Kaj si zašvical to? Toliko treme smel, pa toliko misli v glavi, kak za to, kak za tisto, kak za tretje. Jaz nisem imel pojma, se zato pa pravim, da hvala Bogu, da je bila to moja prva igralka Niki Torn, ki mi je pomagala vse zaradi tega, ker ona je tudi igralka in producentka, ne samo bolj v ekstremnih vodah, bomo rekli femdom vodah, torej ekstremni fetiši in tako dalje. Nisi pa pred tem nikoli samo nastopil, da bi samo igral, ne? Da bi vedel že vsaj malo. Jaz sem šel iz prve noter. Iz prve bi pa bilo seveda lažje, če bi jaz prej bil kaj noter v industriji, torej bodi si igralec, scenarist, isto samo producent, pol vizažist tudi. Naprimer, jaz bi imel pol neko podlago, da bi jaz lahko te igralke najel lažje, ne, zaradi tega, ker tako kot pravim, to je zaprt krog, kjer ti ne moreš kar tak noter priti, razen če te kdo priporoči, ali pa hodiš dosti po sejmih, tudi po Evropi, po svetu, da ti zbiraš neke kontakte, pa tudi dobivaš neke pozive za audicije, ne, tako mi zdaj marsikateri moški piše, jaz bi to bil, pa to. Vse, kar ti lahko jaz rečem, je, prijavi se na audicijo, pač spremljaj, hodi po sejmih, jaz ne morem garantirati za nobenega, ne. Dobro, Žiga je za mene takrat garantiral, ne, dal neko garancijo, da sem lahko šel noter in sem šel noter, ne. Lažje pole. Jaz imam toliko vprašanj. Ti samo. Saj te še imam. Ne, drugače, kar mi je bilo ful zanimivo, ker si rekel, da si ti pač vzel posojilo za to, da si kupil kamere. Ti si bil tako res 100% prepričan, da je to, kar ti hočeš. Pač biti in igralec in producent. Ti nisi hotel biti samo igralec. Ne. Ampak se ti zdi, da bi bilo lažje, da bi šel najprej samo v igralske vode, ali se ti zdi, da bi tudi težko zraven prišel tako ali tako? Jaz, glede na mojo starost, bi težko prišel samo v igralske vode, zaradi tega, ker prvič nisi ti taki tip, kjer bi producenti takrat iskali. Torej, oni iščejo mlajše, torej 20 naprej, ampak so pa tudi scene, kjer tudi iščejo starejše. Ne? Samo zdaj tako sceno najti, to ne moreš, zaradi tega, ker dokler ti nisi v tem krogu, sploh ne veš, doma kaj ki. Plus tega, da če bi bil kot moški model, bi bil zelo malo plačan na začetku, vsaj leto ali pa dve. Torej, to govorim 80 do 150 evrov na sceno. Ne? Plus tega, da je moški v bistvu, tako bom rekel, ti lahko imaš na dan kot samo igralec bookingo, ne vem, 3, pol boš naslednji teden imel nič, pol boš spet imel, ne vem, 2 bookinga v enem tednu, s tem, da boš plačan, mislim, ful malo, no, mislim, to se res ne splača. Ne. Zato sem že jaz takrat rekel, jaz hočem imeti kontrolo nad svojim videom, jaz hočem imeti kontrolo nad svojim scenarijem in potekom dela, torej tempom, ki ga delam, ne, pred kamero. Zaradi tega, ker problem v industriji, vsaj pri moških, je tudi ta, da producenti dan danes hočejo imeti vse na hitro nareto. Tako da ti nimaš tam v bistvu nekega časa za priprave. Ne? Torej bom rekel, predigra, dalj časa in tako dalje. Oni bo rekel, zdaj predigra, pol boš mogel narediti to, pozo, pol čez 15 minut boš mogel spremeniti spet pozo, čez, bomo rekli, pol ure bo teba moglo priti. Ne?
Ti moraš vse na demand delati in tu žal se dosti igralcev tudi poslužuje praks, kot so igle, da jim stoji. Ne? Ali pa tablete, v bistvu tablete niti več ne primejo toliko kot pa igla, ki je 100%. Ne? Tako da v bistvu jaz kot producent in igralec imam čas, se lepo pripravim, tudi če manjkajo kamermana kdaj z sabo, ni problema, se tudi sprostim, ker delamo po mojem tempu. Ne, torej bolj počasi. Kar se tiče prej, ko si vprašala za stative, ja, tudi jaz kamer pač postavim na prvi stativ, drugi stativ, zaradi več kotov, zdaj še prišel tretji stativ, torej VR kamera, virtual reality. To je bil zdaj še en večji projekt, ki sem ga imel v tem letu, pa ga tudi začenjam z naslednjim letom, z januarom pičimo z produkcijo na polno, vse, kar se tiče VR-a. Ampak tu sem mogel tudi kupiti posebej kamero za to, očala posebej stojalo, ki gre nad mano dol, da se vidi, kot da si ti v meni, oziroma tisti, ko gleda preko VR-a, misli, da tam stoji, pa jo obdeluje, ne, in tako dalje. Mislim, to je zelo zanimivo zdaj, kam gre ta industrija. Vsaj tehnično. Kdo pa je, jaz ko si predstavljam, kako to prvo poteka, je tako, da ti postaviš, posnameš, pol pa daš ta video na internet in pol ga ljudje kupujejo. Ni nujno, ni samo na Kako internetu. zdaj tu poteka? Kako ti služiš ta denar in kaj nam lahko ponudiš, kaj mi od tebe dobimo? Ja, odvisno. Če si boj, tisti, ki me spremljajo, vejo, kaj dobijo. Ne? Torej, bolj ali manj jaz imam scenarije večinoma sestavljene iz BG in kinky. Torej, veste, kaj pomeni BG? Boy girl. To so klasične scene, v bistvu, z vsem tisto, kar zraven spada. Pol imam tudi boy girl, torej trojčka, pa še kdaj anal zraven, ampak večinoma to jaz združim v kinky. Torej, jaz ko enkrat ta film posnamem, jaz ga bom uredil, zrezal in ga tudi pol objavil, ampak ne vse naenkrat. Vsaki vikend sem ga preobjavljal, pol sicer lani nisem toliko delal na tem, ker sem imel še druge projekte, pa je malo tudi prodaja padla. Tako da sem se mogel malo takrat tudi znajti, pa še nekaj iz tistih starih, kaj sem imel gor metati, bom rekel metati, ne. Ampak ja, pol jaz to objavim, pol glede na to, koliko sem že imel prej povpraševanje, imam zdaj konstantno neko bazo teh mojih odjemalcev, ki skozi gleda. Konstantna baza je nekje okoli 200, med 200 pa 300 ljudi. Pa so to večinoma ženske, moški? Bom rekel, 2% žensk, ostalo pa sami moški. Pa oni ti plačujejo, imajo kakšno naročnino? Naročnine, to so subscription. To v bistvu tako kot vi dve veste, ne, glede OnlyFansa, ko je subscription, tudi tu je subscription, samo pač malo na drugačnih bazah. Ne. Torej, jaz imam tedenski, mesečni pa letni, različne cene, večinoma se ljudje tam poslužujejo tega tedenskega, pa tudi mesečnega, zaradi tega, ker se lahko takrat tudi vedno odjavijo, če jim slučajno kaj ne paše. Ampak ni samo prodaja bistveno tukaj, kaj se tiče strani, pa to ne nalagam samo od svojih filmov tja. Jaz glede na to, da sem zdaj že 4 leta v tej industriji, sem se povezal z marsikaterim, bom rekel, distributerjem iz Nizozemske ter agentom iz Amerike, ker ona dva tudi skrbita, kam grejo tisti moji filmi. Torej, mi se zmenimo 50-50, si delimo, oni ga dajo v svoj katalog in pol so ti odjemalci, kot so naprimer Adult Time, Adult Premiere, ter pol imamo Harmony, pa še marsikatera druga televizija, vzame tisti paket ali pa ima tudi pay-per-view. Jaz grem večinoma na pay-per-view, tam pač koliko si ljudi gleda moj video, tam torej globalno, toliko jaz tudi dobim pol na mesec procente od odjemalca. A pa to nam lahko poveš tako približno, ne vem, kaj je zate dober mesec, pa kaj je zate slab mesec? Slab mesec za mene je, ko imam 100 evrov zaslužka, recimo. Ne? Zdaj ne bom govoril v dolarjih, ampak najvišjo, kaj pa je bilo okoli, koliko sem že takrat dobil, 26,000 pa nekaj dolarjev. V enem mesecu. To je bilo v enem mesecu, samo to je bil tisti mesec, ker sem jaz bil na Švedskem. Aha. Ja, takrat se je meni prodaja neverjetno gor dvignila in tudi od tam sem lahko jaz pol črpal denar ven, ker sem jaz lahko pol spet dalje ustvarjal, torej nove scene in tako dalje.
Ampak pol je prišlo leto 2024, meni je že zmanjkovalo filmov in prodaja mi je začela padati. Kaj jaz pol naredim? Ja nič, malo sem šel v preoblikovanje, začel sem z novim tem scenarijem, da jaz pač tisto predstavim, malo folku napovem, kaj še pride in zdaj v tem letu se je pa začelo spet na polno. Zdaj vmes sem še sicer par teh klipov posnel, torej klipi so 10 do 15 minutni, lih toliko nekaj, da jaz lahko dam gor svojim, bom rekel, sledilcem, da še to nekako dalje odjema, ampak bom rekel tak. Če vas zanima, koliko je bil moj zaslužek, ne, vsa ta 4 leta skupni, je bilo okoli 40 000 evrov v 4 letih. To zaprav tam, ko si bil na Švedskem, Je bilo največ. je bilo več kot polovica Več tega. kot polovica takrat prišla noter. Ja. Damn. Ampak to samo zaradi tega, ker smo mi takrat imeli medijsko pozornost po celem svetu praktično. Mhm. Ne? To je bil en dober, bom rekel, dobra odločitev, da sem se odločil, da grem na Švedsko, čeprav je propadlo. Ne? Ampak po eni strani gledam, super je bilo zaradi tega, ker takrat se je vedlo globalno, torej moj cilj je bil dosežen, kdo je Mr. Riddle. Tako da ja, takrat je prodaja neverjetno gor šla. No. Jaz bi mogoče samo za tiste, ki poslušajo, pa ne vejo, kaj je ta Švedska bila, poslušajte epizodo z Žigom, kjer pač več govori, kaj je bilo tekmovanje o seksu. Ja. Ja. Ampak bi pa mogoče me še vsem zanimalo, kakšna je bila tvoja izkušnja. Tam je povedal tako iz vidika nekega organizatorja, da nam še pove iz vidika nastopajočega, kako je to pač bilo tebi. On je povedal v bistvu iz vidika sodnika. Ne? Organizator je bil drugi, da se razume. ja. Ja. Organizator je bil Dragan sicer, ki je, kar se tiče organizacije, pogrnil na celi črti, ampak imel pa je dober namen. Ne? Imel je dober namen ustvariti nekaj odličnega, ki pač je žal prišel od tega, kar se je pač zgodilo. Ne vem, koliko je Žiga vam takrat povedal, da je na koncu bila fizično napadena tudi ena izmed tekmovalk, torej to je bila Talja Mint. In to je bil v bistvu tisti dan, ko smo mi rekli, nič, zdaj to noč še prespijo, naslednji dan pa vas jaz vse razvozim okoli. Ne? Torej, ker sem bil edini tam z avtom, ko sem še imel Žiga zraven, pa še drugega sodnika iz Slovenije in sem jih razvozil po postajah, po busih. 4 ure sem vozil, na koncu pa samo nas pobasal, pa smo samo pobegnili ven. Res dobesedno hitri smo mogli biti, ker smo čuli, da nas lahko kdo išče od tehnične ekipe in to glih ni bilo najbolj prijetno. Kaj bi se pa zgodilo? Kaj se je zgodilo? Kaj bi se zgodilo, če Kaj bi se zgodilo? V glavnem slišali smo, da nas išče 5 oseb iz biker kluba, ki jih je poklical, da bi prišli. Pa to je, malo vred spraviti. Oprosti, Nič doma sem hudega. že pozabila, kako je točno bilo. Ona je bila napadena strani enega izmed Organizator. organizatorjev. Organizator je napadel. In on je potem te bajkarje. Tako, naj bi bilo tako. Okay. Zdaj to smo čuli Aha. od tehnične ekipe. Zdaj ne vem, če je to res, ampak glede na to, ki smo bili takrat, nas je bilo seveda malo, nimam bilo vseeno. Ne? Ti si srejene tuje države, čeprav Švedska je miroljubna. A kljub temu, po statistiki imajo tam največ teh, bom rekel, tolp, ne, v Evropi, po statistiki. In smo seveda, kaj ti je takrat v glavi, kot pa čim prej idi ven. Ne? Ampak bom pa tako rekel, da začetek tega, ko smo pa prišli tja v Švedsko, pa je bilo vse v redu. Ne, vse je izgledalo tako, da bo super, dokler mi nismo prišli v to stavbo, bom rekel, to je bilo bolj skladišče, kjer so od zgoraj bile sobe, ki niso bile pospravljene 7 let od tistega njihovega prvega snemanja. In to je bil kaos in smo na koncu v bistvu mi mogli to vse pripraviti, pospraviti, sprejem narediti. Program je sicer bil nejasen, nismo točno vedeli, kaj moramo delati. Vse je bilo narobe, ampak glede na to, da smo vsi v tej industriji, profesionalni industriji, smo se malo znajdli, pa smo naredili tisti svoj šov, kaj je pač bilo potrebno. Toliko, da dvignemo malo moralo, ne, gledalcem, ampak je nismo mogli zaradi tega, ker 3/4 kamer ni delalo.
Ne, torej v sobi ni delala, v kuhinji ni delala, v taki veliko kopalnico smo imeli, ki tam sploh ni bilo tople vode, samo mrzla je tekla, tako da smo se tuširali glih 10 sekund. Tam se res rabiš stuširati na takem tekmovanju. 10 sekund in to je to, ampak pol smo ugotovili, ko smo dobili pač od naših, ko nas spremljajo, da tista kamera v dnevni sobi pa dela, ko se vrti, no pol smo pa tam dalje neke šove delali in tako dalje. Ampak to je bilo organizacija, ki je mogla biti na visokem nivoju, je pa bilo na najnižji možni točki. No. Sploh ne na nivoju. Tako. No, vsaj imel si prodajo od tega, pa noro izkušnjo. Dobro v slabem, prepoznavno se mi je dvignila pa prodaja. Tako je. Si potem dobil tudi kakšne nove naveze, si potem kakšne filme posnel s temi... Tudi. En je še prijel zdaj za Sweet Mary, midva tam nek snemava, bolj manj vsako poletje, narediva content sharing. Čakaj, ni ona tista, ki je bila tudi na sejmu? Je Sweet Mary je bila na sejmu. Ja, una na štrikcu, ki si jo imel. Ne, tista je bila pa na Dolly druga. Dior. Sweet Mary neke nagrade dobila, ne? Točno tako. Sweet Mary je tudi zmagala tam, tehničnost je definitivno zmagala, ker je imela tudi največ glasov od vseh nas. Tako da sodelujem še vedno z njo, pa z Sexy Lexi sem sodeloval, torej tista, ki naj bi zastopala Portugalsko, ker je tudi takrat živela na Portugalskem, v resnici je pa iz Južne Afrike. Ampak škoda te punce, zaradi tega, ker je končala z modelingom, izstopila ven industrije in šla nazaj v svojo domovino. Tako da z njimi sem sodeloval, drugače pa jaz tam nek dobijam kontakte skozi prihajajo noter kontakti zaradi tega, ker če ti z eno igralko igraš, pa ona reče, da si bil dober, da je vse potekalo tako, da je treba, bo priporočala njej, pa še pol tista njej in tako dalje. To gre pol po takem tekočem traku in ti dobija samo kontakte lepa notri. In pol samo zbiraš, ta bo vredo za to produkcijo, ta bo vredo za to sceno in se lahko izognem v velikem loku agencij, ki so pa dosti dražje. Ampak si predstavljam, mogoče, je agencija dražja, ampak ti pa mogoče lahko pomaga na druge načine, da potem toliko več zaslužiš, da si potem še zmeraj v večjem plusu? Ne, zaslužki tu nimajo nič veze, torej s tvojo prodajo, to je pač odvisno vse od tebe pa agentov ter distributerjev, ki jih imaš. Pa tudi seveda kakšen content ti daš naprej. Tu so najbolj odvisni zaslužki, ne? Pa seveda tudi od tvojega imena. Agencije so bolj zato, da če ti nimaš toliko kontaktov v začetku, pa imaš neki budžet, se pač moraš enostavno na agencijo obrniti. Ampak agencija, naprimer, bom rekel, en normalni BG z modelom pride med 700 pa 800 evrov. Ne? Kaj, da moč agenciji plačati? Ne, to je zdaj samo modelo. Model ima toliko takšno ceno na eno sceno, torej 700 do 800 evrov. Agencija bo pa imela za 30% više. Torej, če ima recimo model 800, bo agencija imela 1100 za BG, kar pomeni, da bo ta 30% bo agencija obdržala, ker je tebi zrihtala model. Plus tega, da še bo ta model mogel 10% agenciji dati. Torej bo ona dobila vse skupaj 700 na eno tako sceno, tako da tu tudi raje punce delajo same. Ampak agencije so pa tudi zato, da če ti ena odpove v tistem dnevu, ko bi ti mogel snemati, bodo ti takoj drugo poslali v roku 1 ure. Jaz, ko pa grem tako na osebni kontakt, tako kot se mi je že tudi dogajalo, da mi je kjera odpovedala snemanje, se pa moram drugače znajti. Zdaj, ali si najdem za tisti dan še kjero drugo, pa rečem, zdaj sem tu v Budimpešti, taki scenarij, bi lahko prišla, imaš čas. Če ima čas, super, če ne, pač moram za tisti dan snemanje prekiniti, pa pač pol naslednjič. Pa ti večino časa si ti sam svoj šef, ali si na koga vezan, ali s kom sodeluješ, imaš kakšne večje projekte? Že to je veliki projekt sam po sebi, ampak navezan zdaj, da bi s kom tak sodeloval osebno skozi, ne. Sodelujemo pa vsi tisti, ki smo, bom rekel, igralci in producenti skozi. Točno tako. Torej, imamo tudi te content sharing, naprimer jaz dosti delam z Mogurom, še grem kdaj za park, imamo Trojčka in take zadeve, ne. Na tak način mi sodelujemo. Zdaj, kar se pa tiče prodaje, to pa so
spet drugačna sodelovanja, ne? Drugi način sodelovanja. Ne? Ampak večinoma pa delam sam. Torej, taki scenarij, ko se ga jaz zamislim, ga bom tudi naredil sam. Bom pa šel zdaj kasneje, ko vidim, da se spet malo dviguje ta finančna situacija pri meni, kar se tiče prodaje, bom pa rekel, seveda, sploh ni problema, bom pa najel še tega igralca, pa še ta model, pa bomo posneli nekaj več. Ne samo z mano, ampak še za njim notri. Kaj Kaj je največji plus tvojega dela? Uživancija, svoboda, to je največji plus. Okay. To je največji plus. Kaj pa največji minus, ziher, boš me to vprašal? Ne, ni šla, moji možgani niso šli tam, ampak kaj pa je največji minus? Največji minus so pa glih to finance, stres, prodaja, zamujanja tudi, torej, kar se tiče modelov, kakšne manjše poškodbe, tudi voziti se moraš, naprimer, na določene lokacije. Mi v Sloveniji nimamo takih laboratorijev za STD test, kot sem jaz pričakoval, da bi imeli torej za sliko, pa z datumom, pa z bazo, pa v angleščini. Vse to moram delati v Budimpešti, ne, ker so ti laboratoriji specializirani za to. Ne. To se pravi, vsakič, ko hočeš ti snemati, moraš iti v Budimpešto, da se res testira. Ne samo zaradi tega, dobro, samo to razjasno. Budimpešta je, bom rekel, evropska prestolnica pornografije. Ne. Tam je največ studijev, tam je največ modelov in iz celega sveta tudi hodijo v to mesto, da snema. Tako je zraven Prage. Ne. Praga je tudi zelo močna v tej industriji. Sicer zadnje čase ne, ampak to je druga tema. Zato pa so tudi ti laboratoriji tam odprli svoj prostor, kjer se ti lahko greš testirati, da imaš točno taki test, kot da industrija zahteva. Torej, to pomeni vsi STD-ji na enem listu. In jaz hodim to delati pred vsakim snemanjem samo zaradi tega, ker snemam, kar se tiče mojega budžeta, snemam enkrat na mesec. Ne? Lahko, zdaj, če še imam malo večji budžet, grem tudi na 2-krat na mesec. Ne? Ampak test velja 2 tedna. Dobra 2 tedna, potem se moraš iti ponovno testirati, če si igralka ali pa igralec. Oni se morajo non-stop po 2 tedna. Jaz, ko pa glede na to, kolikokrat snemam, pa je dovolj, da grem pred snemanjem. Ampak to grem vedno en dan prej, ker če pridem v Budimpešto do 10. ure zjutraj, bom še test dobil isti dan. Če seveda pridem po 10. uri, še bom pač test dobil v roku 24 ur. Ampak glede na to, da jaz imam naslednji dan že snemanje, moram biti do 10 tam. Zaradi tega, ker čas glede snemanja pri nas ful varira. Jaz bom rekel, ne vem, vedno rečem modelu, ob tej uri pridi, ne. Ona reče, ne, ob tej uri pa jaz nimam časa. Imam pa ob tej, bomo rekli vjutro. Sem rekel, super, vjutro. Pridi vjutro, popoldan, zvečer, bilo kdaj, jaz bom že naredil tako sceno, da bo super, ne, ker nisem nekako vezan na noč pa dan. Ne. Kaj se tiče scenarija. Ja, kaj se pa zgodi v primeru, da greš na test in imaš slučajno klamidijo? Tako kot je bilo pri meni v prvič, ko sem šel notri. Ja. In kje si dobil to klamidijo? Izven, ni čudega, nekje izven industrije. Ker tu noter se ful pazimo. Ne? Večinoma časa je brez kondoma, oziroma skoraj je vedno brez kondoma, ker kondomi niso 100%. Plus tega, da je tudi orala. Ja, so pa bolj večprocentni, kot pa brez kondoma. To pa definitivno. Zaščita je zaščita, to ti nijam kaj za reči, ampak še vedno je tisti 5%, ko ti lahko gre nekaj skozi, plus pozabljaš orala še tu zraven. Ne? Ja, itak je. Mislim, jaz delam oralo, ona dela oralo in tu ne... To je drugač ful dober point. Kondom lahko daš pol... Točno tako. In ti se boš ali če boš šel ti v penetracijo s kondomom, ali pa brez... Prej si imel oralo in tam je lahko tudi takoj stik, ne, okužba. Tako da tisto, ko sem jaz videl, da imam klamidija, definitivno je bila panika. Samo koliko sem se jaz malo pozanimal, ne, kakšni so postopki zdravljenja in tako dalje, sem se oddahnil, zaradi tega, ker je to pač bolj manj, bomo lahko rekel, tako da enkrat Milanče, torej Lani Miami, izjavil, da je to kot prehlad kurca, ne. Ampak je pa bil problem, ker ti pa da močni antibiotik in to je doksiciklin, ki pa sicer ti lahko
poruši ravnovesje, torej ne uniči samo klamidije, ampak on prodre v vsako poro in še ti zdrave bakterije zraven uniči. Ne? In pol je tisti proces, bom rekel, recovery proces daljši. Nekaki 2 meseca traja, da potem po kuri, da ti nekako prideš k sebi. Ne? Jaz takoj pol, ko sem to kuro končal, sem bil negativen in sem šel takoj posneta svoj prvi film. Ne? 2-krat sem se testiral, vse je bilo v redu, tisti mesec je bilo tudi vse v redu, dokaj jaz pol naslednji mesec in sem videl, da zagubim ful telesno težo. Pa kaj, neke pikice so se mi začele po falusu delati in vse živo in sem zagnal paniko, kaj se za tu dogaja. Ne? Meni nič ni bilo jasno, ker sem bil negativen na vse, ne? STD. Grem k doktoru in reče, glej, ful me je pomiril, ne? Bodi brez skrbi, ker ti doksiciklin, tega ti ne povejo, ker ti doksiciklin poruši vso ravnovesje, zato se pač to zgodilo in nisi več toliko močen pri imunskem sistemu, da bi to lahko zadrževal, ne, dokler napriješ k sebi po tem zdravljenju. Ampak realno, če se ti ne bi odločil, da bi rad porniče snemal, ne bi vedel, da imaš klamidijo. Ti bi brez simptomov bi bilo lahko zaskus. A ti veš, koliko časa si jo že imel prej? Pojma nimam. Od 18 leta. Pojma nimam, da je bilo to, punci priznam, lahko, da se že zgodila kakšna škoda, ne, ker klamidija, če ni dolgo časa ozdravljena, to govorim 10 let plus, lahko narediš škodo na jajčnikih. Ne, torej reprodukcijsko, mislim. Manj možnosti bo, da boš imel otroke. Večina žensk ima simptome, ni tako, da veš, če imaš. Simptomi se pokažejo nekje, koliko sem statistiko gledal, okoli pri 31% okuženih, ne, od 100. In je fora v tem, da simptomi so pa lahko tudi podobni gripi, podobni bilo čemu, ne? Tudi uretrusu, da imaš vnetje senčil, je isto podobno, ne, ker peče. Kaj če imam jaz klamidijo? Kaj če imamo mitle vsi klamidijo? Čekaj se samo malo, preden boste naredili zdaj paniko, je tak. Najbolj ziher, ampak res najbolj ziher, kak veš, da imaš ali pa nimaš, ali pa obratno se vseeno, ali pa da sploh nimaš, je to, da se greš testirati enostavno, to je to. Res bi lahko enkrat šle, tako simbolno, vlogale bi lahko. Ja. Bi se spodobilo, da tle imamo podcast o seksu, a ne vemo če imamo klamidijo. Mislim, halo? Ja, odvisno. Sam povem, da je Sara to rekla, zaradi tega, ker je rekla prej, da imamo neke mehurja neki. In je pa zdaj. Peče. Nekaj te peče. Ja, sem verjetno res ni od seksa. Mislim, da se ti bi zdaj po 2 letih to manifestiralo, bi bilo kar nakazan za res. Okay, pa bi pa res nehala. To je tvoja edina izkušnja. Punci, samo malo. Preden naredite paniko, ne? Pomirite se, zaradi tega, ker testi so še vedno. Zdaj pač, če imaš kaj neozdravljivega, naprimer kot so HIV ali pa hepatitis B, pač obstajajo alternative, ampak pač moraš reči adijo seksu. Žal, tudi pri sifilisu verjejo, da se naprimer dovolj hitro odkrije, ker sifilis je zelo šunjarski in čez 7 let lahko imaš take komplikacije ali pa celo smrt. Zelo nevaren je sifilis, ampak tako kot sem rekel, pravi čas, če se odkrije, še je ozdravljiv. Če se prepozno odkrije, žal niti penicilin več ne. Moram ti reči, da si naj upa ful pomiril. Ful si nas vse zdaj tle smo mirni čist. Najbolj mirni bote, če se grete testirati. Res. Tu pa smo dobro reklamo zdaj naredili v bistvu za testiranje. Zdaj bo kar naenkrat porast testiran. Mislim, realno v Sloveniji se je ful težko testirati. Pač ful ni to. Vem, ti si se mogel zaradi tega, da si imel vse tako, kar so standardi za industrijo, ampak če se hočeš ti testirati, moraš ti se dobesedno pač recimo ženska, kliče ginekologa in se mora zlagati, če se hoče testirati, zaradi tega, ker če bo ona sama rekla, jaz bi se šla rada preventivno testirati, bojo ful težili. Ja, kaj pa tle, če imajo zaston te centre, tu pa samo ampak eni centri so ful samo za geje, pa imaš te stvari, pač, kaj jaz to vem zaradi tega, ker sem se s puncem pogovarjala na Instagramu, ti moš reči, jaz sem imela nezaščiten spolni odnos in jaz sumam na pač okužbo. Ti moš pač njim reči, da imaš nek sum in potem ti bo reči, zakaj pa sumaš? Ena mi je rekla, da je pač seksala s fantom, ker seksa tudi z moškim in pa so bili tako, ok, propaj se testirati. Pač
Meni je zelo žal, ampak res imamo slabo to pošlih tam pri nas. Ti, če hočeš biti odgovoren in se iti testirati tako, ti moraš Ali se pa moraš ful prav potruditi. plačati, ne. Ali pa moraš plačati. Ali pa moraš Plačati- ful plačati. Plačati moraš v vsakem primeru. Ja. Tudi mi moramo plačati, tudi tukaj moraš plačati. Razen, če ti greš k osebnemu zdravniku, pa rečeš, sum je na to, ti bo napisal napotnico, pa boš šel na oddelek za spolno prenosljive bolezni. Absolutno, to ni problema. Pač zlašte se, honestly. Ampak, sorry, vsi imamo sum na klamidijo. Vsi, ki smo že kdaj seksali, imamo sum na klamidijo. V Zakaj? resnici. Zato, Pač ker smo malo moraš seksali. napihan. Ne. Zaradi tega, ker zakaj pa ne bi izkoristil, če že plačuješ zavarovanje zdravstveno, Tako. naj ti plačajo oni. Bravo. Imaš point. Pač, I'm sorry. Samo, da se izogneš takim, ne vem sicer, zakaj bi te to spraševali, če imaš ti sum, pač naj te pošljajo se testirati, enostavno, ne? Ampak da se ti izogneš, greš na en zlog tudi lahko. In Na kaj? Na en zlog. Kaj je to? Nacionalni inštitut za laboratorijne raziskave. En zlog. In koliko stane? Isto, okoli 100 do 120 evrov. Koliko je to tako- denarja? Je- Resnici. Jaz za vsako testiranje v industriji, preden začnem, pa to vsi modeli, pa tisti, ki ga špilamo, vsi moramo to sami Dobro, plačati. ti už plačam pol Pa to nazaj. nimate ti boš nekoga, dobil. ki vam bi te teste za ston delal? da Ne, vidite, če imate to bolezen? mislijo vsi, da ene, ko prvič pridejo noter, ko niso še toliko vešče, jaz se to producent plača, bolj prije v laboratoriju, pa nekrat ti stavijo račun, pa ono gleda tako zmedeno. Pa Kaj še pa toliko te za denarja. račun? 2 tedna skozi moraš biti testirana. Vse, kam ti, če nimaš tistega lista, Kaj pa, takrat, če ko ta list snemaš, ponaredimo? ne moreš ponarediti, ker Zakaj? si v bazi. Zato A. so glih taki laboratoriji nujni. Kera prevarantka. Jaz le rečem, zlasti Ja. se zdravniku, da lahko se šli za to testirati. Ti pa Sara. rečeš, kaj če ponaredimo Ja, test. pizda, ti si Sara. začetnik porno igralec, pote pa jebejo tam, da moraš plačati 150 evrov, da greš lahko 120. tam posnet Je pa se pornič. pol dobiš nazaj ta denar, ki ga prodaš. Pa La- si si, to je naložba. Dajmo za nekaj tu, to bo zdaj zelo zanimivo, pred me dalje vprašate. Bomo rekli, Lucija je točka A, Sara je točka B. Obe dve se zdaj odločite, da boste šla v industrijo za odrasle kot igralki. Točka B. Ti prideš do producenta, pa rečeš, jaz bi rada bila igralka. Producent bo celi veseli, superca, ker pridi, tvoja cena bo 500 na sceno in jaz bom stal posnel ne samo BG, torej boy girl, ampak še BGA anal, čeprav nočeš tega delati zraven. Te bo poslal na test, te bo poslal do studija, te bo poslal bilo kam, ampak ti bo pa določil najnižjo ceno, ker ti kot novinka ne veš in te bo izkoristil, dokler te bo lahko. Točka A. Ti greš do svoje kolegice, ki se s tem že ukvarja, torej je že uveljavljena igralka. Pustimo zdaj, ni to ona. Ona se Ko je je že že uveljavljena. uveljavljena igralka, vidve isto začneta, nobena še ni notri. Ampak ti poznaš to. Uveljavljena igralka in ti bo rekla, super, odlično. Tvoja cena na eno sceno kot začetnica bo definitivno 700, obrni se na to agencijo, tu ti bodo pomagali, tu ti bodo naredili ime in ti boš šla sama do producenta z svojim rajderom, to delam, ne delam anale, on bo to spoštoval, če noče, da pristane na črni listi in je to. Kera je za boljše? Ti si pol več plačana, ti pa manj, ne? Ja. To Pa še pomeni, ne, ti moraš delati niko- stvari, ki jih nočeš. tako, ker nisi prevedla, ona pa je vedela, ker je prišla. Ampak tako jaz da- sem prišparala 120 evrov na testu Ne, za ti si spolno bila v prenosljive minus. bolezni. Ne, ker je rekel, da ne krijejo oni testov. Ne krijejo. On Jaz ti sem ne bo kriv. ponaredila Nič ta nisi. papir. Kako bi ti ponaredila ta papir, če si šla v Če si v uradni bazi. laboratorij? Za industrijo, kjer si noter v bazi, ker te oni testirajo, pa ti jim lahko tam podkupiš, koliko čez še te bodo ki prijavili. Ja, lejte, Kaj pa- težja je ta industrija, kot zgleda, ne? Pa ful si malo plača, meni se to zdi. Pa tako manj malo. si plača, ker si šla Saj direktno tu, od Pač jaz producenta. bi si pričakovala 2 Pa ne, jurja, ne pa 200 Pa še- evrov. pa- Tu, da te, dobiš. tu, če smem prekiniti, 2 jurja punce v tej industriji na sceno so 2 jurja plačene takrat, ko je gangbang. Pa dvojne penetracije, pa pissing scene, pa te zadeve. Takrat so plačene 2 jurja. Ampak če boš ti delala samo BG, klasika, bo pa 700 do 800. Po mojem, folk ne ve, da so to tako nizke cene. Ker To jaz so bi nizke, si samo malo, to so nizke cene. Na Tako sceno. malo, meni se zdi to malo. Na Meni se sceno. zdi to 500 ful malo. evrov za to, da ti tam 500 seksaš. Ne Kaj? 500.
700 do 800. Tu je 500, če malo. imaš agenta. Dobro, če imaš agenta na začetku, to ja. Pa 700 je še Ampak zmeraj, meni je računaj. isto, 500, 700, same. Računate nekaj. Jaz ne bi šla seksati z nekom za 700 evrov. Samo malo. Računate nekaj. To so ženske, ker je del njihovega življenja erotika, da je kot pri meni. Ne? One bodo čez čas, recimo, če dobro zgleda, če dobro dela, 2 do 3 mesece, bo zelo bukirana. Torej vsak dan bo imela eno sceno. Zaporačunate, koliko je to na mesec. Čistega. Brez da si v agenciji. No, dobro, glavno. Ampak to moraš kar delati, to vsak dan seksaš, pač tam Eno pred uro, kamero. Ti je to Ja, pa problem? priprave, to ti vzame pol dneva. Lejte, če Zelo bi medve rade. z Lucijo bile porno igralke, ne? Bi bilo Recimo, koliko v cen? katero kategorijo bi naj jo dal? Dej nama pripiš, kaj bi nama priporočil, da greva? Ampak tako, da nama paše in na osebnost in na izgled in kje bi kupovali najne A si videe. kdaj poslušal kakšen podcast, drugače? Ja, sem. Ok, pa bo šlo seveda sem. dobro. Okej. oceno. Zelo dobro. Pa da bom čim lahko več ocenil. zaslužimo, ja. Ampak da hočemo to delati. Tina je bila igralka, ti je bila odlična producentka, femdoministka. Veš, kaj so femdomine? Ja, vem. Femdom. Vem, kaj je to, ampak producentka se pravi, tu jaz ne Sama bo snemala svoje sužnje, ko jih zlorabljaš. Oni bo sicer uživali v tem, ampak Tu sem jih pa že zlorabljaš. delala, veš. No, torej si profesionalka v tem. Jokala Lucija? sem se. Ni mi šlo, jokala sem se, sem mogla nehati to delati. So se mi Zakaj? smilali, preveč. Pa so veš, se da mi oni v tem smilali. uživajo. Vem, ampak jaz nisem zmogla. Jaz sem imela cel dan pokvarjen. Kaj si jim delala? Preden grem do Lucije, kaj si jim delala? Naš kitajska sem znašala sem se nad njimi in jih Kot s čim? žalila z besedami. To je soft. Ja, se to ne. Pa meni je že tu prizadelo. Femdom, veš kaj, kot femdom bi delala. Kaj da jim jajca drobim? Z bulerji, Ne bičala tu pa bi ne jih. bi. veš kaj je sket? Ja, ja. Veš kaj je pissing? Ne bi. Čakaj, tudi nisem še dokončal. Kaj je pissing? Pol davali bi jim na njihove falose, seveda, te napravice, ko imaš špice noter obrnjene, Tu da pa se bi, mu, ja. če Ja, se ja, mu ja. dvigne, če se mu dvigne, se bo napičil. Tu pa bi. Kaj pa pegging? Ja, To tudi, okej, pegging imamo. pegging, Super. I love it. Pegging Found imamo. it, ok. In jaz, ja. Pegging imamo. Mm. Kaj bi še delala? Pa tele Bičala? čepe za penis? Ne misliš na stavek. Čep. Pusti čep. Ne, čep. Ne, čep. Ne. Čep za penis bi mu tu dal. Sounding. To je Sounding. preveč soft za njih. Ampak Špic ta zga rabijo. debelga. Ja, špic rabijo. Oni rabijo špic. Jaz si Plus sounding tega, je da bolj tu užitek so, kot tu so bolečina. ponavadi ti sužnji imajo tako male. Tako male, kot da rašit, to sem videl. Ja, vem. To sem dejansko videl. A si se tak ga male. dotaknil? Ne, to sem gledal, sem posnetek, niti približno. Ne. A ja. Ampak glih ta Niki Torn, ko je ekstremna femdoministka, ona mi je pokazala, kakega je imel, dejansko imel takega rašida. Ampak on je užival, ko je bil zlorabljen na 101 način. Tako da super, za te imamo femdom, ti bi odlično služila, ker S to se poudarkom za na najbolj pegging. prodaja. To se za najbolj S prodaja. poudarkom na pegging, pa Spodar... milking ali pa kaj takega. Ne milking, to je soft, kaj bi sketala bi po Da, njemu, tu pa pising ne bi bi. po njemu. Ne, pa to oni hočejo, izrecno hočejo to oni imeti. Ne, Zato ima ful žensk, da jim je Ful tako, jih da ima. nočejo. Ne, pa da pač, da jim je tako. da Jaz jim je- se nočem posrati na nekoga. Tu mi je res tako, ne bi več tega. To se meni zdi življenja. tako zakomplicirano. Pač tako logistično. Logistično. Logistično, da te kakrat prime jih takrat, da bo on tam. Pa sej te pol dneva kakati. Stop, ne. Mak me, jaz imaš Veš, kaj srečo. vzamejo? Malo odvala vzamejo, da jim pride dovolj A hitro. ja. Jaz sem v ne poslušala. Plus tega, ko prav da so še pokliče, to je tako- testi. Testi so še zraven, da preverijo oni pred sceno tvojo blato, pa urin, pa vse, da vidijo, če je to čisto. Lahko še samo nekaj za prednji predolocije pising scene, ko so. Ne? Ti moraš biti 2 dneva pred snemanjem na vodi, samo vodi. Pozabi kav, pozabi alkohol, pozabi drugo gazirane pijače. Počakaj. Ne? To moraš biti 2 dneva na vodi. Hrana, samo suha hrana, brez omakic, brez bilo česa zraven. Samo suha hrana, brez cvrtega, brez tega McDonald'sa, Sam bla, bla, čips bla. ješ, pa brez cvrtega. Niti čips ne. Ja, sej. V glavnem, to moraš biti, plus tega, da dan pred snemanjem še greš enkrat na test za STD, plus na čistočo urina, ker to teče sama voda pol ven. Ja, pa Nima pol to ni vonja, nima užitek, nič. če nima vonja.
A ni tako, da oni hočejo, da je von, da je okus? Ne snema tega. Ne smeš A niti je za snemanje, ampak tako, če pa hoče nekdo tako pridati, se mučati. Ma dejte, ta fake lulanje oporniči gre meni na živce in pri lulanju in pri skvrtanju. Pač kaj je tu neka prozorna tekočina? Ali pa če ne? Skvrt je bolj ali manj resničen. Samo mora ženska dobro to narediti. No, še Lucija bi pa v kjerih porničih igrala. Lucija pa bi bila za klasiko. BG. Ne, jaz pa ne vidim tega. Sploh, Jaz vidim ne pri Luciji, ker ima take, veš, one zanimive poze ima. Ona bi se znala Poze? Ona bi se znala ful dobro postaviti in odlično odigrati vlogo, ki bi je dal scenarist, ampak dvomim, da bi ti delala analo še zraven, predvidevam, da boy girl z igračkami. Ti bi zahtevala od tistega, kaj igra, ali pa producenta, da pred igram morajo biti ne, igračke. jaz si pa veš, kako si jaz predstavljam, Lucija. Morajo biti igračke ali pa bolj tak kinky zadeva. Veš, kinky je tak bolj soft, bom rekel, soft dominanca, ne? Kaj praviš? Ne, neka učiteljica bi bila tudi lahko. Ne, Učiteljica z enim fantkom. Ti? Ona. Ne, nima očal. In pa mam. Mama. Je kaj, imaš noter leče, ali kaj? Jaz sem še učiteljica tako ali tako po izobrazbi. Jaz bi bila perfektna Ti sem učiteljica. nje še nisi videl z bičem v rok pred tablo stati. Ne ker more, zgleda ne, tako- nočem, ne, predolžna zgleda, predolžna si. Prenedolžna? Prenedolžna, No, za femdoministko, ne vem, no. Moraš biti bolj, veš, ono hard, Jaz pa ala bi glih to, kar si Sari prej govoril, jaz bi pa to jim delala. SS-ovec. Pa lažje, kot Ampak jaz si tebe tako predstavljam, samo mogla biti na neko operacijo Jožk, da bi imela take. Ne. Vidim, da smo mi Tako tako kot imaš, vsi je trije v čisto super. drugih svetovih. Jaz obožujem kinky zadeve, ampak pa da je malo bolj hard, ne? Ampak da pa imaš ti kot sužnj tako potrebo potem, da te femdom zlorablja, ne? Torej femdoministka tako zlorablja, to pa je nekaj čisto drugega in sem jaz tudi takrat nekaj vprašal, zakaj. Ampak to so osebe, sužnji so osebe, ki so bili v otroštvu zlorabljeni in so razvili pač na bilo kakšen način od ženske matere, torej, in so razvili taki fetiš, ne, da brez tega ne gre skozi. Normalni seks za njega ni nič. To mora biti pri njemu. Ne? Ker jaz sem dobesedno bil ogorčen, ko sem gledal te posnetke takrat prvič, ko mi je to kazala. Ne? To je neverjetno. Vsaka ženska se vsaj enkrat v življenju sooči s pomanjkanjem libida. Si tudi ti ena izmed njih, potem je čas za Passion Potion. Združili smo starodavno znanje in sodobne raziskave v formulo, ki pomaga ženski današnjega časa za več libida, več energije in manj stresa. Passion Potion je napitek v prahu, odmeriš eno žličko, dodaš svojo najljubšo pijačo in pol uživaš. Brez kalorij, brez sladkorja in brez krivde. Višji libido, boljše razpoloženje in lahkotnejše življenje najdeš na ulala.si. Ja, meni je zelo žal, ampak moramo iti na tale, Lucija in Sara pametujeta featuring Mr. Rida, zato ker mene res zanimajo miti oziroma prepričanja o pornografiji, če so resnični ali ne. Okay? Jaz sem tle zdaj nabrala ene par takih, ker smo po mojem že vsi slišali za njih in zdaj boš ti iz prve roke nam povedal, a je to tako ali ni to tako. Za veselje. Ok. Ženske v tem ne uživajo. Vsi orgazmi so fake. Ne drži. Lahko malo več poveš. To sem vse povedal, da ne drži. Ne, hecam se. Mislim, kaj, noben orgazem nikoli ni fake. Fake je pola, tu pri orgazmu. Okay. Za tiste, kaj so na hitro, torej kaj morajo preko produkcije delati, ne, to, kar večinoma dela, fejka svoje orgazme, zaradi tega, ker nima dovolj časa, niti igralec, da bi se potrudil. Za tisti, kaj pa smo, torej igralci in producenti, ki damo nekaj na content, pa se toliko potrudimo, da imajo pravi orgazem. So znaki, torej znaki so po otrdelosti bradavičk, po krčenju, ter po tekočini, ki teče ven. Ne. To se pravi, ti vedno poskrbiš, da Vedno. njim pride. Vedno. Ker jaz tudi pravim pred snemanjem, gospodična, ne rabiš fejkat, bom jaz poskrbel za to, da bo prišlo tako, kot je treba. Pa tudi vprašaš, kaj njej paše, da... To se tudi, to se sicer tudi vpraša, to so malo švingljce, bomo rekli, ampak to vprašam tudi zaradi tega, da vidim, da ne grem preko svoje meje. Torej, da se malo preveč spustim, pa malo preveč udarim po riti, pa take zadeve, ne.
ali pa da sem pregrobi. To jaz vedno rečem igralki, če je bilo kaj narobe. Med setom ti vedno reči stop, bova nehala, pa mi povej, kaj je bilo narobe. Da bom jaz naprej vedel. Ne? In do zdaj je bilo vse perfektno. To se pravi, je pomembno, da se pred Definitivno. sceno pogovori. Definitivno. Brez tega ni. Tako. Ok, to se pravi, pol v bistvu ni, da ni res, ampak je odvisno, s kje in s kom snemaš in v kakšni situaciji tako. si. Okay. No, vidite, sem rekla, da bo to treba razložiti naprej. Večina ljudi, ki se s tem ukvarja, večina ljudi se s tem ukvarja zato, ker nimajo izbire ali pa ker nujno rabijo denar. Nihče se zato ne odloči, ker bi bil rad pornoigralec. Ne drži. Vsi, ki se odločijo tukaj, se ne odločijo samo iz ekonomskih razlogov, torej zaradi denarja, ampak tako kot sem to že prej omenil, zaradi tega, ker je erotika del našega življenja. In to imamo radi, da delamo to pred kamero in smo ekshibicionisti. Tako da folk se ne odloča samo zaradi finančne koristi, to se odloča samo tiste, ki si odpirajo OnlyFans na silo, da bi rade nekaj zaslužili. Ampak to so amaterke, to, da smo si na jasnem. Vse tiste, ki še prej niso bile v industriji za odrasle, pa da grejo na OnlyFans, so amaterke. Vedno. In vedno bodo. A bi rekel, da je še vse več žensk, ki grejo to zaradi denarja, kot moških, ker roko na srce, ženske še vse več zaslužijo kot moški. V industriji za odrasle? Ja, ker realno pač moški skoraj težko gre samo zaradi denarja, ker ne bo veliko zaslužil. To je tudi del tega. Jaz sem rekel, da ni samo to. Ja. Ja. A se da od tega živeti? Tako, ženska ali moški? Moški. Ti specifično. A živiš od tega ali moraš še kaj drugega delati? Ja, še moram kaj drugega zraven delati. Morate vedeti tukaj zaradi tega, ker to je posel in jaz moram tudi denar, ki ga zaslužim v tej industriji, investirati naprej v filme, drugače ne bom mogel snemati. Kar pomeni, da ne morem ta zaslužen denar porabljati za stroške, kar pomeni, da še definitivno moram nekaj zraven delati, da si pokrijem polni SP, položnice ter ostale stroške. Ampak vprašanje je, kako dolgo še, glede na to, da se je zdaj moja prodaja zelo razširila in še samo vprašanje časa, ne, da bom od tega živel, samo od tega živel. Ker trenutno zgleda vse tako, da bo to kar hitro. Okay. Ja, jaz ti želim, da ti rata to čim hitrejš. A pa si želiš, da je to tako tvoja služba do konca življenja in pa se upokojiš? Definitivno. Okay. Definitivno zaradi tega, ker pol, če nisi več sposoben za igralca, si pa lahko še samo producent. Več načinov je tukaj. Štekam. Moški, ki igrajo v gej porničih, so vedno gej ali biseksualci? So biseksualci tudi. Noben straight nikoli ne igra v gej porniču? Straight gej? Ne. Ne? Straight A ni gay. tako, da Ja, ženske straight igrajo v lezbičnih porničih, moški pa ne So bi. straight. Če vidite lesbo šove za žensko, je bi. So tudi straight punce, kaj vem. So tudi straight bi, ampak večinoma so tu bi. To se pravi, ti si straight? Jaz sem čisti straight kot samo palce. Pa nisi nikoli igral noben v gej porniču? Ne, in me tudi ne bodo nikoli videli. Ok. Še zadnji. V tej industriji si lahko samo nekaj let, potem se moraš upokojiti. Ne, ni res. To si tako že povedal, da si potem lahko tudi dedek. kaj drugega. Točno tako, Ja. zaradi tega, ker gledajo tudi old young, plomaš gilf, milf, major. Ni nujno, da se ti upokojiš, to je neskončno lahko. Ok. Ja, lej, mi da malo drugače tle še intimni kotiček, kjer govoriva o seks igračkah. Ja? Smem pred intimnim kotičkom, preden greste na to rubriko, samo Ja. reči, kaj še mi moramo pred snemanjem ponuditi modelu. Ja, ok. Sem vam pokazal to. Ne. Prvo je release 2257 compliance oziroma release, 2257 release, kjer potrdi, da je oseba na kameri polnoletna. Record keeping compliance, ker mora model svoj
čisto vse svoje podatke spomniti in model statement. Model statement pa je, da se model odpove vsem pravicam, torej avtorskim pravicam, plačilo od tega izdelka, ki ga bom jaz prodal, torej filma, ne, s tem, da se tudi tukaj noter zaveda, da bo ta film objavljen, naložen zavedno. Ni tu. Da bo pol Ni rekla tu. enkrat, ko bo Ja, mormonka ni tu. postala, da zdaj pa treba tudi dol več. Tako, ni tu roka uporabe, definitivno ne. Ker film, enkrat, ko ga naložiš in je to podpisano, bo zavedno gori, razen če ga sam avtor omakne. Ne, to pa je pol drugo. Plus tega, da ne samo papiri, model še mora pokazati, tudi če se samo na kameri pojavi, da ne rajs pač imeti spolnega odnosa. Osebni dokument mora tako držati, jaz moram tako slikati. Zadnjo stran osebnega dokumenta isto slikati, položiti na mizo, slikati, obrniti, slikati. Brez tega jaz ne morem filma objaviti, tudi če imam to podpisano. Ali pa obratno, če pa nimam tega podpisanega, pa samo te slike, isto ne morem filma objaviti. Intimni kotiček se reče, ne? Pardon. Okay. Bom jaz začela danes, ko imam bolj zanimivo, kot ti. Viš, kaj me zanima? A si ti kdaj to se pravi, ti si rekel, da če slučajno ti kdo odpove, da ne moš pol snemati. Tako. Kaj pa? Če bi imel kaj tazga. Zdaj bom jaz to sam proti tebi obrnila in ti bom pokazala. Ja, depilacija. A se vidi v kameri, kakšni? Ne vidim. Pač, meni je zelo žal, jaz bi vam pokazala, sam pač to bo pa Instagram dol V vzel. glavnem piška je, tam piše čez. A veš, Piška. kaj tako recimo, tako. Kaj naj s tem naredim? Ja, poseksaš. Ne v to. Pač lahko snimaš une penetracije, a veš, ono, ko gre not pa ven. Ne. Une close-upe. To še vedno umetna zadeva in nimam tega rad. A si kdaj, nisi nikoli uporabljal kaj tazga? Umetne zadeve, ne, masturbator enkrat, ker me je pač desna preveč bolela. In kje si dobil masturbator, če te glih takrat roka, pa si ga mogo imeti že doma? Ne, rezervi. darilo je bilo. Pa ti ni bilo všeč. Ne, ni mi všeč, ker je preveč umetno. To je umetno, to ni prava. Ne čutim tiste prave mokrote. Ja, tu In pa pa to može verjetno res lubrikant ne. noter, pa čutiš mokroto. Pa ne, Ne, saj pa drugače. če imaš ženska menstruacijo, takrat, ko mora snemati, si da gobice noter, takrat uporabljam lubrikant, ja. Ampak tu noter ne, ni to za mene, ne vem, mislim, jaz te igrače gledam kot recimo, da bi imel neki taki trening tudi narajen, ker toga imam. Ne vem, mislim, ne vem, ajde, da če bi bila res sila, da jaz ne bi mogel, ne vem, bilo kaj, ajde, bi rekel, pridi sem. Bomo pač, Pridi sem. bomo pač malo probali, ampak ne. Ne, v glavnem tu imate za to, da... Ker to, jaz vidim samo del, intimni del, ki nima ne nog, ne trupa, ne glave, ne. V glavnem tale lutka ima analno in vaginalno odprtino, tako da je pripravljena na dvojno penetracijo. Se pravi, ima čujem tudi še analno, ima? Ja, tudi, ja. Ima tudi klitoris, ki ne deluje. Je, In to je to. pač, ne, Ful je realistična, tle ima prav tako, kot da bi se podepilirala. Prav to strukturo. Jaz ne vem, a to so kakšen odlitek naredili, pa pol mal scale down ali kva, ampak ful. in težka je ful. Ja. Tako da Pa jaz te si na koncu ima predstavljam... tudi tako luknjo, zato da pa lažje spucaš. Ja. Da lažje, aha, ja, točno. Ja. Tle tako. Okay. Ne, in to je tak mejhen model, imaš pa pol tudi tune, ki so pa tako eni, so pa celo telo, cel trup in tako cele lutke. Tiste so pa tako Stane. creepy, ko izgledajo kot en dojenček, ker so vedno ful mejhne. Videl sem jih na sejmu, zgledajo zelo realistične, ampak imaš tista zelo realistična okoli 1000 evrov. Ja, tudi Tista več, ja. manj realistična pa je, ne vem, 500. Zanj sem nekaj. gledala za 300.000, une lutke AI govorijo, vse že delajo Tudi same. to imajo že, ja. tudi Crazy to že shit. imajo. Samo to je za take bolj frike, bom rekel, na anime, to ni. Ja. Meni je pa drugače ta lutka ful zabavna. Jaz, ki sem jo imela prvič v roki, jaz sem bila tako fascinirana, meni je bilo tako zanimivo, da prste noter tako prav ful bolj realistično mi je bilo, kot sem mislila, da bo, pač ja, mrzla je pa suha, ampak pač, če daš pa tako not lubrikant, Gre skozi, ne. pač meni je ful zabavno. Pač jaz čištekam, zakaj tebi to ni, ampak jaz, če bi bila tip, jaz bi 100% hotela to probati. Je pa ful bedno pol za Bolj bi se rekel posušiti, za ja. pocket pussy. Ma,
to daš tako na mizo, torej v tem, to daš na mizo, to sem jaz probala. Kot si imela strep-on? Ja. Aha. In potem je pač v višini bokov in ta pocket pussy ga moraš še vse nekako z nečim pretrditi, da je pol ostane na mestu. Ta je pa toliko težka, da na mizi lepo ostane in pač ti si lahko tako brez rok in pa si... pač it's so fun. Tako da pač jaz... Drug feeling je, drugačen feeling je kot z masturbatorjem, če imaš to lutko prav. Ok, samo ti si to probala, kaj pa Sara? Kaj? Ja si tudi probala tako za strep-onom, pa malo... Ma kože, jaz nisem vse Spanking. probala s strep-onom, vse sem že probala. Pa te je bilo isto tako zanimivo kot Luci. Najbrž ne, ker sem že v resnici s strep-onom velikrat seksala, pa mi je bolj zanimivo, kot pa lutko s strep-onom. Okay. Najbrž je to Najbrž je razlika, res ne? to razlika. No, kaj sem jaz na vrsti? Ja. Jaz imam pa trak, tale non-sticky bondage tape Into You, ki ga nisem še nikoli probala. Sem ga danes hotela premierno na kameri, ampak veš, kaj sem se ugotovila? Da pejmo mi Never Have I Ever in unka zgubi ga bomo zvezali s tem trakom. Odlično. Ker drugače z lisicami, ne, ampak tega še nismo probali in nič, ti boš brala vprašanje, jaz bom pa to odprla. To sem jaz že probala, pa Sara ni. Sam jaz sem samo v službi, moram razočarati. In zdaj sebe. bomo nekoga s tem zvezali. Ok, upam, da Imaš jaz modela zgubim. tukaj? Ja, ne, unka zgubi, ne? Ja, sej boš ti zgubil. Ja, Ti mi že zdaj povem. Čeprav Doli me je s tem učila, kako se dela. Ja? S tem? Ja, pa bi mogel ti Saro zvezati s tem. Ko mi čakam. Ja, kaj nismo še začeli, dej? No, ti si že kdaj igral Never Have I Ever? Nekako mi je ta igra malo bolj neznana, pove pravila. Ok. Daš tako roko, pripraviš, da imaš prste, pripravljen za to, da jih dol daješ. In za vsako stvar, ki si jo že naredil, daš prst dol. Če spet neka nova, daš nov prst dol. Ker je fora, da tiska, da največ prstov dol, gre v zapor zaporedne in zato imamo lisice, oziroma ta trak. To trak, ok. Pa ti bom razložila, pri prvih dveh ti bom povedala, kdaj moš prst dol poštekal. Ni nič težkega, samo na začetku je malo confusing. Nikoli nisem seksal na odru. Evo, se že štekaš. To se pravi, Mr. Riddle je dal prst dol, zaradi tega, ker je že seksal na odru. Sara, se mi zdi, da študira, Nisem nisi. mogla zdaj spomniti, kakšna predstava, kaj je bilo, kaj na odru ali ni bilo, ampak mislim, da ni bilo. Ja, jaz pa tudi ne. Ni bilo priložnosti take. Nikoli nisem najel porno igralke. Mr. Riddle je dal prst dol. Kakšno presenečenje. Le kdo je pisal te stvari. Nikoli nisem imel težave z erekcijo, medtem ko me gleda več kot 100 ljudi. Ne? Seveda so bile težave. Ja, so bile? Možda Ja. moraš Prst dati dol. A, čakaj. Ne, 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 dol. dva, možda, da imaš 3 dol. Tako moraš imeti zdaj. No, tako moram imeti zdaj. Aha. Ja, Je samo, če sem jaz najel igralko. Če Kaj? jaz ne imam. ja daš dol. Dam dol. Ja, Če si si najel. že Okej. daš dol. A ne, si seksal na odru, si Ja. najel porno igralko, Ja. si težave z erekcijo. Ja. Ok. Nikoli, sorry, ker sem zdaj to bringala up. A Nič je hudega. to boleča tema? Sploh ni. Ne, ne. Ok, dober. So Ker težave, tudi to- včasih absolutno. Ja. Tako da mislim, da to je za vse tiste moške, ki se vam kdaj to zgodi, vsem se zgodi. Absolutno. Enim se še na odru. Pa tudi preživijo, a ne? Definitivno. Tako da, če se vam je Petek, ja, samo v soboto doma v več. posli to zgodilo, srečo imate. To je bilo v petek, soboto je bil zelo trdi. Smo videli. Faca. Jaz sem te gledala drugače na odru, na stranskem. Sem vas noč spustila za tega, ker sem imela Pač, če vaju ne bi poznala, pa se Aha. tle z vama pogovarjala, bi mislila, da je to nek čuden flirt. Ker pač jaz sem te gledala, na odru si seksal in on tako, ja, čisto Pa so bila normalno. isto, ona je bila tudi na odru. Ja, se res. Ja, na Samo istem kot odru. predstavitev, Jaz sem ne. pred njim, blagor. Jaz sem rekel, takrat Lucija samo zavlačuj, ker še ni trdi, tako da so dvaj. Okay. Nikoli nisem nosil maske, ki skriva mojo identiteto med seksom. To zdaj bolj me zanima, če bo dala Sara tudi prst dol. Ne. No, Sara, Mr. kaj si Riddle pa je ti dal. delala? Jaz sem pa delala še preden je bil OnlyFans, pa tu online. Nekaj sliša, ja. Na Redditu, jaz sem v bistvu 1 na 1, oni so te najeli, mi smo promovirali v raznih subredditih in oni so te najeli 1 na 1, camming session 1 na 1 ali pa custom video, slike, used panties.
To je bilo še preden so bile te platforme. Torej si zdaj odpri tudi, kam, mislim, to imaš na chatterbaitu, imaš odlično to zadevo, globalno, Slovenci tako napoznajo, kaj je chatterbait. Ne morem več tega delati. Ne moreš več, škoda, ok, dobro. Jaz imam Pinkija gor še, glavnem. Vsega zdaj nošme več. Nikoli nisem potoval v tujino samo zato, da seksam pred kamero. Nikoli nisem obžaloval tega. Veš kaj, pač ful smo že imeli teh never have I everjev in pol že malo zmanjka in pol jaz pač moram take specifične dajati. Ti samo daj. Nikoli nisem obžaloval tega, da se ukvarjam s pornografijo. Tle pa ne boš dal dol. Ne obžalujem z tega. Ja, pa daš prst nazaj gor, ne daš ga gor. Okay. Ja. Nikoli si nisem želel, da bi lahko živel samo od seksa. Tu si pa tudi ti želela. Če bi ti Jan plačeval za seks, pa bi ti samo od tega živela, kaj stava na robe? Zaprav sem do prst. Ja. Okay. Tako, ti si se pa i tako odločil za ta poklic, zaradi tega, ker to ti je želja. Tako. Super! Se pravi, zgubil si. Ja. In zdaj te moramo zvezati s tem trakom. To je bilo za laž nastavljeno. Ja. In jaz sem ugotovila v tem mestnem času še, da je tu narejeno iz rokavčkov za otroke isto. Un material za na bazen in se lima sam na se, ne pa na kožo. Zveži me profesionalno. Ne, ker če ste dali, kdaj, ko ste bili mehni rokavčke v eno in isto posodo, so se vsi skupaj prijeli in pa ste jih mogli na razen vleč, ko ste šli spet na bazen drugo leto. In ta trak isto deluje, da se ne prime na kožo, ampak samo sam na se. Evo, in pol tkule. Še greš malo dalje. Zvežete. To je zdaj preveč na enem mestu, greš še malo tu, pa tu vse do komolca gor. Prvi gost, ki je rekel, ki mu ni všeč, kako je bil v lisica dan. Sem veš, kaj je problem, kdo te bo pol odvezal, ker jaz moram čez točno 1 minuto teč na avtobus. Imam še Lucijeto. Ok, v glavnem, ti lahko zdaj še poveš, kje te ljudje najdejo, če bi kaj spromoviral, plagal, kakorkoli. Spoštovani, najdete me. Čak, mikrofon. Tak, ja. Spoštovani, ker sem trenutno zaseden, najdete me na Instagramu, na X-u, če želite tudi tiste moje preview videe videti, plus tega, da če pa hočete iti obiskat mojo pravo tisto stran, pa je mrriddle.com. A skupaj? Mr? Mister. Mister. Brez mr, vedno mislim, da je mrriddle.com. Dobro. Ja. Mi smo že pogledali, preden smo začeli snemati. A ste že? Smo ugotovili, da sploh ne vemo, kva delaš. No, to pa ne resnici. Jaz sem tle, jaz? Pa si vedela, kaj dela. Ne, ampak da nismo še videli, kaj dejansko snema, ne? Tako da smo pogledali, zdaj pejte pa še vi pogledati. Hvala, ko ste bili z nami. Se vidimo naslednji teden. Čau! Lepo bojte, čau.